Hey, drage moje lepotice, dobrodošli na kanalu Ivina Lepotilnica in v novem videu. Najprej en velik hvala za odziv na prejšnji video. Še vedno smo na trendingu, kar pomeni, da ste super sprejeli nov video. In vidim, da vas te modne tematike trenutno zelo zanimajo, mogoče malenkost bolj kot neke lepotne vsebine. In seveda vas poslušam, spremljam, tako da sem rekla, nač bomo nadaljevali v tem modnem duhu. In sem za danes pripravila v bistvu tak video, ki ga bom razdelila na dva dela, pa bom ma razložila, kako sem na to sploh prišla. Včeraj oziroma zdaj ti to, kaj gledaš, 3 dni nazaj sem imela en intervju, so me povabili, da povem malo o modnih trendih za jesen in zimo 2019, kaj se bo letos nosilo, kaj moderno, kaj popularno. In potem, ko sem prišla domov, sem študirala pismo, pa sej nisem nikoli govorila na YouTube ali pa Instagramu, kaj letos moderno, a ne? Tako da sem rekla, nič, bom v naslednjem videu povedala kaj več o tem, ker pač očitno vas zanima. In ko sem pa si gledala te modne revije, se mi je tukaj ob strani začel prikazovati te paci manekenk, ne, tako kot je tudi naslov tega videa. In pa se odprem in si rečem, oh, moj bog, to mi pa znali zanimati moje punce. Tako da sem rekla, nač bom združila te modne trende z paci manekenk, ki so se nekako upisali v zgodovino. Tako da ja, evo, če te zanima takšen moden video, torej modni trendi za jesen 2019 in najhujši paci manekenk na modni barvi, pa glej naprej. Zdaj pa nakratko o modnih trendih za jesen, zimo 2019. Zdaj bom poskušala povedati čim bolj po domače, nobenega tazga, kaj se tle odpira, nobenega tazga jezika, ki ga ne bi razumela, tako da, ja, čist na preprost način. V čem boš letos moderna? Mogoče gremo najprej k barvam. Letos se ful nos vijolična barva. Ne vem, a si že opazila v trgovinah ali ne. Skratka, vijolična v vseh odtenkih je letos ful in. In barva sivke in taka močnejša v barvi malancana. Lahko jo nosiš in na plaščih in na, evo, jaz imam zdajle vijolične pajkice, majčke, oblekce, skratka vse. Poleg vijolične barve je moderna še ena in sicer taka, v bistvu, kako bi rekla, barva masla. Torej ne tista intenzivna rumena, kot je recimo banana, ampak taka zelo nežna maslena. In to je v bistvu tudi super alternativa za vse, ki sicer noste zelo veliko črno, pa bi želele z enim kosom tako malo popestriti outfit in se mi zdi rumena zelo taka nežna, hkrati ne preveč upadljiva, pa vsem zamenjaš neko to klasično kameljo barvo za to bolj trendi masleno. Ok, to je kar se tiče barv, potem pa idemo na oblačila. Zdaj oblačila skor posod v trgovini, jaz opažam ta trend prevelikih plaščev. To je bilo tudi zelo izrazito na modnih barveh, torej večji plašč kot je, bolj boš trendna in bolj boš hkrati tudi opazna. Potem čisto nasprotje so leta zelo popularna nekako ta mini krila, super mini krila. Potem je zelo popularno perje, ki bo leto zamenil krzno. Čipke se vračajo na vsake toliko let in tudi taki nabrani rokavi. In tudi en trend, ki je nekako ves čas tako nekje prisoten, je popularen, pa ni popularen, letos torej je in to so živalski vzorci, praktično povsod, na čevljih, na oblačilih, tudi na nekih modnih dodatkih, kot so razne rutke. Tako da ja, evo, to je to, en tak hiter povzetek, upam, da še slediš, v čem boš letos še posebej moderna. Zdaj pa pojva, evo, še na te pace manekenk, 10 si jih bova pogledale, tako da padec številka 1. Jessica Stam je prva manekenka, ki je nesrečno padla in to tako zelo grdo, direkt na čelo. Res tak močen boleč padec. Drugač pa je 33-letna manekenka iz Kanade, če ne vem, ali poznaš ali ne. Sodeluje med drugim tudi pri zelo taki odmevni modni reviji Victoria's Secret, ki pa mislim, da jo letos prvič ne bo nekje povezan s proračunom in tako naprej. Ja, in zelo grdo je padla, dajmo si pogledati. Evo, sem pripravila posnetek. Play. A si videla to? Direkt na čelo. Evo, in se je carica pobrala. Neko, da ne bi bilo glih nič, ker se je potem ne, tako nesrečno prijela za obraz. Vidite, da je ful neroden. Ampak dajmo še enkrat pogledati, kako je prav zabila se z rokami na tla.
O moj bog, mene kar zaboli. Boga, a si predstavljaš, koliko ti je to neroden, da tako padaš? Ker to je res noro enih ljudi, nekih poznanih, manj znanih imen. Tako da, ja, ta se je zapisal v zgodovino najhujših padcev ever. Slavni padec številka 2 pripada Marie Lafont. Njen padec je bil res tak tudi zelo boleč, da si na koncu že skoraj rekel, ja pa daj pad, a ne? Boš videla zakaj, ker je v bistvu skoraj 10 sekund lovila ravnoteže noge, so se tako zvijale, cela se je tresla in na koncu je padla, tako da se je nekako cela pokrivila. Dajmo pogledati. Evo jo, to je tale v tej rdeči oblekici. Že tukaj tako gre zelo, zelo nestabilno proti začetku. Čop mi je čist hud, ta res visok. In zdaj se začne. Lej, lej, lej. Še vedno se drži, še in pade. Dajmo pogledati še enkrat. Le, pa... Boga! No in potem prijazni gospod pomaga, ona se še kar lovi. Sej pete je imela res ubijalske in evo, se potem, lovi potem ravnoteže vse do izhoda za tole slavno modno pisto, pa moja se je potem na koncu, ko je prišla v garderobo, rekla sam, oh, shit. Naslednja je Jennifer Hawkins. Ona v bistvu ni padla, ampak meni se skoraj zdi, da se je še nekaj bolj tragičnega zgodilo. Drugače, ona manekenka, tudi zelo znana nekak taka starleta in televizijska voditeljca, pa bila je tudi Miss Universe. In sicer pazi to, ona se je pač sprehodila po modni pisti in potem se je po moje v pete tako zapletla s tem dolgim krilom, ki ga je nosila, da je potegnil krilo dol in je pokazala celo zadnico. Hvala Bogu je imela oblečene tangice, ampak ja, to je, če mene vprašaš, še hujš, kakor padaš, mislim. Mislim, da ti pade krilo dole, halo, dajmo pogledati. Evo, tukaj jo predstavijo, pomaha. Tukaj se je še sanjane, kaj se bo zgodil in o čem vse se bo pisal. Evo, ona se zdaj obrne kmal, zapozira. A si ti videla ta izraz, koliko je bilo neroden, ko se je zapodila v garderobo? Dajmo pogledati še enkrat. Gle to. Oh, shit. Pa sej, jaz bi isto naredila, jaz niti ne bi pomerala te obleke, sam šibala bi v garderobo. In o tem se je ful pisal po medijih. A je kjera v mladosti gledala oddajo ameriški top model z Tyra Banks? O moj bog, moja najljubša oddaja ever, komi sem čakala, da bo naslednji del. Najljubši mi je bil tist del, kjer so jih popolnoma preobrazali, torej spremenili frizuro. Ene so dobile take podaljške, novo barvo las, na drugi strani pa ene so čist grdo ustrigali, kao, da so jih naredili neke modele, ampak to je bilo tako zelo vprašljivo pogosto. No in zakaj to govorim? Ker naslednji odlomek oziroma naslednji padec sledi ravno iz te oddaje, kjer so jim v bistvu pričarali neko tako pravo modno revijo in tudi povabili razne goste. In Alexandra Underwood je padla dvakrat. Itak so jo potem čist kritizirali, ampak vse nekoga, da se spomnim, ker se spomnim dejansko tega odlomka, je bila pohvaljena, da se ni ustavila in je nadaljevala. Najprej padla že tako in na stopnicah po moje imela revca grozno trema in potem jo je še enkrat dobesedno z modne piste zbil nekakšen tak premikajoč predmet, v bistvu je bil namenjen, da popestri to modno revijo, a ne da neki novega dodajo, neki izziv in jo je dejansko zbil in je potem reva padla z modne piste, tako da pa glejmo. Evo, to je tale v tej rumeni obleki in evo, prvi padec direkt na rit, direkt na rit. Vse samozavestno pobere, svaka je čas. Tukaj potem komentira, ker je dejansko ta odlomek oddaje. Gremo potem malo naprej, ona nadaljuje, kada nač ne bilo carica, da ni večje. V glavi si je pa sam mislila po moje, o moj bog, o moj bog. No in potem se ona sprehod po modni brvi, kjer vidiš tele premikajoče, jaz ne vem, kaj je to, pa za ukras so dal. Ful jezen izraz, ful jezen. In lej ti to. Lej ti to. In evo, jo porine dol z odra. Ja, no in pol komentira naprej ena druga udeleženka. Dvakrat je padla. Boga, to pa, ko gre nekaj narobe, gre vse narobe, ne, Murphy.
Totalen, vsak vsem čas, da je nadaljevala, ampak ja, to je bil tudi en tak padec, ki se je zelo, zelo govorilo o njemu. Dajmo pogledati še eno to oddajo ameriškega top modela, v bistvu to je pa španska verzija. Tiste, ki ne poznate čiste oddaje, v bistvu cilj te oddaje je, nekje 15 punc tekmuje za naziv ameriški top model oziroma v tem primeru španski top model. Cel čas imajo neke izzive, neke preizkušnje in na koncu je potem ena zbrana, ena zmagovalka in v bistvu dobi pogodbo in začne delati kot nek visok, ta vrhunski model. In tukaj imamo, evo, ta španski del. Tukaj se zgodi zelo veliko takih, kako bi rekla, kiksov, ker dansko so to v veliki meri zelo, zelo neizkušene punce. In kaj se zgodi tejle? Spet so priredili modno revijo in ta, to dekle je pač to manekenka je pozirala, samozavestno se je nastavil, ne, za pozera in se je tako silovito obrnila. Ta modna revija je bila pa tako narejena, da je bil na desni in levi strani bazen. In kaj se je zgodilo, zdaj lahko že malo sumaš. Tako se je silovito obrnila, da je padla v bazen. Dajmo pogledat. Evo, tukaj je ta modna revija, malo slabša kvaliteta. Evo jo, rdeča oblekca, samozavestna. Zdaj bo ona pokazala svoje najboljše gibe. In malo je pretiravala. In je padla v bazen in poglej, koliko nesrečno se pa tukaj prime. Bazena sploh ne ve, kaj bi naredila, a bi se vrnila na pisto in potem se odločila, da gre nazaj po stopnicah gor in potem si je sledil še en krog, kjer se je potem še vrnila, mislim, da vsa premočena, tako da ja, tudi to je bil eden bolj smešnih pacov. Kamere pa niso ujele samo pacov manekenk, ampak tudi modnih oblikovalcev. Zdaj, zelo pogosto je, da se oblikovalci na koncu neke modne revije pokažejo, jim zaploskajo, oni se priklonijo, a ne? In tako je bilo tudi na tej modni reviji iz leta 2008, če se ne motim, ja, oblikovalka Kay Morgan je prišla na koncu torej na modno pisto, se priklonila in je želela ujeti ostale manekenke, ker ona je prišla, če si predstavljate tukaj, manekenke so bile tukaj in bi mogla vse tako okoli, da bi jih ujela, ne? Zato valjda logično jih je pač to modno pisto samo prečkala. In kaj se je zgodilo? To vmes je bilo narejeno iz ne ravno papirja, no, ampak iz nekega takega rahlega materijala, da se je ta oblikovalka dobesedno pogrezala noter, ful je grado padla noge, je kratko luft dvignal, jaz ne vem, a si je ona kaj polomila tukaj ali ne, bi si skoraj upala trdi, da ja, ker je res ful grdo padla in dobesedno nekak zgilna noter v modno pisto. Evo, dajmo pogledati. Ona se prekloni in pazi to. Evo, in ona se še nekaj probava rešiti in pol, ker zgine za modno pisto tukaj pri laufu fotograf in ji vsi želijo pomagati jo zvleč, pač ven. Čakaj, dajmo to še enkrat pogledati. Lej, kar zgine nekam noter v netranjost. Ja, in lahko se misliš, kaj je bila potem glavna tema pogovora, ne oblačila, ne njena nova kolekcija, ko je delala kar celo leto, če ne celo več, ampak padec te nesrečne oblikovalke. Zdaj smo že definirali, da je nekak najhujša stvar, kar se lahko v manekenki zgodi na odru, ki zaznamuje njeno kariero, da pade. Zdaj pa si ti predstavili, da ne padaš enkrat. Ne padaš tudi dvakrat, ne, ampak trikrat zapored. Točno to se je zgodilo 17-letni manekenki Lindsay Vixon, ki se je v bistvu udeležila dobrodelne modne revije za žrtve japonskega potresa, ki je takrat prizadel Japonsko in v bistvu je bil celoten izkupiček namenjen družinam za prenovo, za pomoč in nesrečnica je padla kar trikrat zapored. Evo, dajmo pogledati, imela je ful tako lepo, dolgo, tako zelo bogato obleko. Jaz ne vem, a se je obleko zapletla ali so bili čevli tisti taki, ki niso bili ravno stabilni. Evo, poglejmo. Prvič, grd padec. Potem ona celo dvigne roke v zrak, kot I got this, ne, mam, nič ne bo več. In potem je v bistvu trema zdelala, pade še enkrat. Tukaj se sploh ni nič spotakala. In potem še ta tretjič. Še četrtič, v bistvu štirikrat padla. Evo, tle potem še en posnetek, kaj nekdo s temo. Zdaj pa se bomo preselili na modno revijo plus size modelov, kar pomeni, da gre za manekenke nekoliko močnejše postave. To je v bistvu tudi zdaj zelo v trendu, zelo popularno. In tudi tam se je zgodil en nesrečni padec in sicer temnopolti manekenki. V bistvu je prišla tako zelo samozavestno, uno, zdaj bom jaz pokazala, jaz sem pa seksi, se je bila huda. In celo poslala po ljub na koncu in potem se je obrnila in nekaj je spodnesla tla pod nogami in padla, ne sem padla, iz odra dolje padla. Dajmo pogledati.
Evo jo. Pride samozavestno, to mi je ful všeč, res. Da ne glede na to, koliko ima kil, ne glede na postavo, ona se dobro počuti in to je vse, kar je pomembno. Evo, ona se nastavi, zapozira, pošlje poljub. Se obrne in... V bistvu zdaj vidim, kaj je fora. Petka se je tako nekako skrivila. Dajmo še enkrat pogledati ta padec. Petka se je v bistvu tako skrivila. To se meni recimo že ful velikrat zgodil, kadar sem na petah. In zato je padla. In imela je to nesrečo, da je bila ravno na koncu odra. Evo. Pa je konc posnetka. In jo je dejansko odnesel z piste. Sledi predzadnji parec in sicer slavne manekenke Carmen Electra in sicer modna revija za Max Factor leta 2008. Tukaj pa sta padle kar dve manekenki in sicer najprej pade Carmen. Po moje ne vem, če se je ona zataknila. Kada bi bilo na tleh nekaj tako mokro, da je spodrstal in potem ji pride v pomoč kolegica, da bi pomagala vstati in pade še ona. Dajmo pogledati. Carmen je tale v tejle modri obleki lepotica, tudi zelo, zelo znana manekenka. Evo, gre skoraj že za oder, ko ji nekaj spodrsne, pošlje poljub in... Bam, direkt na rit in hrbet. Ful, ful, ful grd padec. Tam je niti skoraj smešani. Evo, in zdaj še kolegica. Nekaj po mojem mogli biti na tleh, ali kakšno olje, ali voda, da je tako grdo spodrsna. Daj mi pogledati še enkrat. Dobro, da si ona tukaj nekaj izlomila. Jo, koliko je grdo kolegica padla, ker ta je bil res grd, no. Evo, zdaj pa še zadnji padec, samo da jaz pripravim. In last but not least sledi Naomi Campbell, ena najbolj prepoznavnih obrazov, prepoznavnih manekenk na svetu. Najbolj plačena in hkrati tudi prva temnopolta manekenka na svetu. In tudi ona je padla. Leta 93, tako da gre v bistvu za zelo slabo kvaliteto videoposnetka. Potem pa je to titulo najbolj plačene slavne manekenke, če se ne motam lani, vzdozela Kylie Jenner iz tega klana Kardashian, pa tudi Naomi je v bistvu tudi že ne bom grdo rekla, ampak dosti stara je že in prej slej se je vedel, da je bo titulo nekdo prevzel. Ta padec sicer ni vplival na kariero Naomi, ker je bila ona 93 najbolj v razcvetu, najbolj nekako popularna je bila v tistih časih in dajmo si pogledati, če ta padec pride in vse zloži. Grdo je neroden. Njej so takrat vsi ploskali, ker je bila res tako znano ime. Tudi njena hoja je še danes ocenjena kot ena najboljših teh catwalk na svetu. Res ima tako zelo prefinjeno, elegantno držo. V bistvu praktično veliko deklet, veliko manekenk želeli posnemati, pa pač je ena in edina. Tako da ja, tudi ona je padla. Malce mi edino ne zdi fair, da na njo, na njeno kariero to ni vplivalo, sicer hvala Bogu, ampak zakaj potem dela te razlike, da vpliva pa pri nekaterih drugih, a ne? Tako da ja, evo, to je bilo to za današnji video. Sporoči mi v komentarju, pri katerem videoposnetku oziroma pacu si se najbolj nasmejala. In nasploh, če so ti všeč takšni videi, kjer govorim o modnih trendih za ali jesen ali zimo, da znam potem tudi malo planirati, a zanima potem za poletje in pomlad. Tako da, če ti je bil video všeč, bom ful vesela, če se naročiš na moj kanal, stisneš ta rdeč kvadratek naroči se in zraven pritisneš tudi zvonček, da si prva obveščena, ko objavim nov video in mi slediš tudi na Instagramu, Evina Lepotilnica je moje ime, tako da se družimo tudi na tem socialnem omrežju. Lepo se imejte in lep vikend! Čau, čau!